Svetovalnica. Lekarna Ljubljana. Zvesta vašemu zdravju. Lep pozdrav, spoštovani poslušalci. Danes bomo, kot smo že večkrat napovedali, spregovorili o električni mobilnosti in seveda predpogojih zanjo, takole na široko. Najprej pa v našem studiu lepo pozdravljam strokovnjaka na področju energetike, gospod Tejo Bunta, dober dan. Dobro dan, dobro jutro. Ja, za mogoče koga še dobro jutro, zdaj v počitniškem času. Vi pa ste že v službenih poteh, z električnim avtomobilom ste se pripeljali iz Maribora. Ja, zadnjih 13 let se pripeljam vedno z električnim avtomobilom, ker mi je to na ene strani služba, ceneje in pač nimam drugega. No, predpogoj za to, da se lahko pripeljete, je seveda napolnjena baterija in spregovorila bova o tem, kaj je potrebno vedeti pred postavitvijo lastne polnilne postaje in morda pogledala tudi malce naprej, kam bo šel in gre razvoj na tem področju. Torej, osnovno vprašanje morda za začetek, zakaj imeti svojo polnilno postajo? Seveda, imajo jo lahko tisti, ki živijo v svojih hišah, pred bloki večstanovanskimi stavbami to ne gre. Odlično vprašanje. Jaz živim v stanovanjskem bloku in 8 let imamo na fasadi bloka polnilnico, kjer sem bil len takrat hodil do javne polnilnice, ampak se vam to ne da po zimi, sneg, led in tak naprej, pa sem potem začel z inicijativo, da bi v našem bloku naredili polnilnico. Dogovorili smo se z etažnimi lastniki, naredili vse, kaj je potrebno, nov priključek, ločen od vsega ostalega in je prva leta bil skupni strošek nekje 25 evrov za par avtomobilov, ki so se tam polnili. Zdaj s temi podražitvami smo že počasi prišli na nekih 80, ampak zadnje čase smo zamenjali dobavitelja električne energije na tiste borzne cene, pa je tudi zdaj spet že na nekih 30 evrov. Polni se pa ta trenutek tam enih 5 avtomobilov, a kapaciteta polnilnice je nekje za 15 vozil. Lahko bi poservisirali 15 stanovalcev, ko bodo imeli toliko avtomobilov. In kaj rečem, ko bo 16, bomo naredili še eno. Ja, dobro, vzamem besedo nazaj. Torej je mogoče tudi pred večstanovanskimi stavbami. Če je interes. Če je interes. Jaz sem tako rekel, ljudje so navajeni čakati nekoga. Evropsko unijo, župana, ne vem koga. Če zameš stvari v svoje roke, pač narediš in imaš. A seveda če pa čakaš. Ja, kot pravite, če je dovolj tisti, ki imajo interes, ki imajo svoje električne avtomobile, če v taki stavbi ni nikogar oziroma je samo eden, pač ne bo šlo. V bistvu smo bila takrat dva. Aha. In smo sklicala pač sestanek etažnih lastnikov in ni bilo kvoruma, niso prišli, kot ponavadi. Pa imaš ponovite v roku 30 dneh, ki ni pomembno, da jih pride 50%, ampak tisti, ki pridejo, mora polovica biti za. In po nas je bilo 5-6 par, ki jih poznam in smo bili za. In smo potem začeli zbirati podpise, rabiš 51% podpisov, to pač prvo podpišejo tisti, ki so za, ostalim pa nerodno, tisti, ki veš, da ne bodo podpisali k njim, itak ne greš. In potem smo imeli odločitev etažnih lastnikov iz sestanka, pa soglasja in smo z upraviteljem in z elektropodjetjem zaključili postavitev novega priključka in od takrat je polnilnica tam. Tako da, inicijativa in želja, no, moram rekli lenoba, ne. Evo, len sem bil hodil tam 500 metrov peš, ko avto pustiš, pa id domov, ne. No, seveda je veliko bolj praktično, če je v bližini, ne, svojega doma. Kaj pa pred hišami? Ja, 69% Slovencev živi v eno od dvostanovanjskih hišah, tako da že imamo neko krepko večino, ki v bistvu nekih hudih predpogojev ne potrebuje. Pa imamo pa novejše bloke, ki imajo lastne garažne bokse, parkirna mesta, ki bi lahko postavili. In imamo seveda stanovanjske bloke, kot je moj, ki nimajo svojega zemljišča, nimajo svojih parkiriš, parkiramo se po nekih pločnikih, po ulicah in tak naprej, ki je tudi možno, ampak malo moraš se pač bolj potruditi. Jaz bi ocenil, da nekje 85-90% ljudi brez nekega večjega napora bi lahko imelo polnilno mesto, polnilnico, pa tudi recimo v stanovanjskem bloku ne rabiš imeti svoje.
Moja žena poni ob sobotah, jaz ponim dvakrat, trikrat tedensko po ene, dve uri, ko rabim, pa še drugi kolegi se razporedimo prek telefonske aplikacije. Imate dogovor, in je, da nekdo polni? Vidiš, ko nekdo polni in na mobilnem telefonu in potem pač vidiš tudi, koliko je napolnil, kdaj bo nekaj konec, pa se lahko zmenite, ne, če rabiš še enkrat, dvakrat tedensko. Mislim, en poprečni avto srednjega razreda recimo ima avtonomijo, ne vem, 300, 400, 500 km. Če tedensko voziš 50, je to 10 dni, 7 dni, 4 dni. Če dvakrat tedensko dobiš plac na polnilnici, v bistvu praviloma nimaš nekih težav, če si normalni uporabnik. Če si uporabnik, vsak dan dela več kilometrov, pole, pa to druga zgodba. Ampak zdaj, tema je mogoče nekaj drugega. Če živiš v stanovanjskih hiši, pole pa prvo vprašanje, koliko kilometrov se ti dnevno voziš, ki jaz vedno postavim nekomu, ki reče, jaz bi imel polnilnico. Ker če voziš do 100 kilometrov dnevno, polnilnice ne rabiš. Šuk, optičnica, domača, podaljšek, priklop na avtomobil, 2 kW, ne vem, 2,5, 3 kW, kaj je navadna optičnica v kopalnici ali pa v dnevni sobi kuhnje zmore, v garaži na dvorišču, bo vam napolnilo za 100 km dnevno. V kolikšnem času? Čez noč. Čez noč. Vedno smo računali od 22 do 6 zjutraj, ki takrat je energija cenejša. Za enkrat še. Za enkrat in zdaj že malo pač razlike in je omrežnina cenejša, pa še nekaj časa bo. To pa zaradi tega, ker je poraba po 10 uri pa do 6 zjutraj v omrežju nižja in proba se s cenami na nek način motivirati ljudi, da več porabijo po noči, a manj pa po dnevi, ki je vse prižgano, inštitucije, tovarne, šole in tak naprej. In se pravi, če pa voziš več kot 100 km ali občasno imaš težav, da prideš domov pa si sprazen baterijo, ki si šel nekam daleč in jutri zjutraj rabiš spet polno avto, da si neki bolj intenzivni uporabnik, pa rabiš polnilnico. Polnilnica, recimo taka navadna, domači priključek, bom rekel, poprečno je neka hitrost polnjenja 11 kW, a baterije srednjega razreda avtomobila so od 50 do 80 kW, se pravi ne, 60 napolniš v 5 urah, če bi prišel s čist praznim domov na polnilnici. Do 60? Ne, do 100%. Do 100%, v 5 urah, če si prišel s 10%. Ne, zdaj, da bi nekdo pritišal avto domov, ker je ostal brez baterije, to tudi ni tak pogost pojav, ne, kot je. In je to zdaj nekje, bom rekel, zadosti za vse avtomobile, ker ni v avtomobilu še trenutno v Evropi prodaj, ki bi imeli več kot 100-120 kWh baterijo. Ne? Tako da bi čez noč lahko napolniš. To je bilo recimo do pred enim letom nekje standard o tem, na tak način. Kaj se je zdaj spremenilo? Spremenilo se je, da so začeli ponudniki, kaj že v Nemčiji, nekje na zahodu, že desetletje mogoče, ponujati podjetjem in zadnje čase tudi gospodinstvom električno energijo po borznih cenah. To jim je mogoče, bom rekel, celo bolj varno, ker če prodajo po fiksni ceni, potem pa ponudnik električne energije tvega, da bo v enem času cena energije višja, v drugem nižja in bo tu delal neke izgube, tu bo delal neke dobičke. Če pa vam da borzno ceno, po kateri on kupuje energijo, potem ne tvega nič, vzame samo neki procent svojega zaslužka, vi ste pa tako odgovorni, kdaj ste vzeli energijo. Zdaj, ko imamo enkrat borzne cene, potem začne biti zanimivo, pa imaš avtomobil, ker ga ne rabiš polniti takrat, ko je cena visoka, to je tipično med 19 pa 22 uro zvečer, pa ob 6 do 8 zjutraj, ampak ga polniš, koliko imaš pač priložnost, da je avto doma, ne, ponovadi so avti 23 ur dnevno parkirani, pa 1 uro v uporabi, poprečni avtomobil, ga polniš takrat, ko je cena energije nizka. Zdaj, letošnje leto je skoraj vsak vikend bila cena čez vikend negativna. To pomeni, če priklopim avto čez vikend tam nekje med 10, ne vem, pa 4 uro popoldan, če sem doma, dobim plačano, zato da sem avto napolnil. Zdaj, to je že malo spremenilo določene pred
stave uporabnikov in ljudi. Ne. Ja, to je, pravite, v Nemčiji. Zdaj pri nas, časa tudi pripravlja na to, 1. oktober bo prišla sprememba, 1. oktobra prišla sprememba. To so omrežnine, ja. Energijo pa že lahko imate. So že ponudniki, ki ponujajo borzno ceno, greš na internet in, kot piše tam na spletni njihovi strani, 3 minute, pa par klikov, pa davčno številko potrebuješ, pa od jutri imaš po borzni ceni. Je pa past. Če imaš borzno ceno doma, pa moš paziti, da ne boš večje uporabnike domače, da ne boš kruh pekel med 7 pa 10 uro, da boš čim manj boljera prižigal, čim tim večjih uporabnikov, da ne boš ob teh urah, ko je dražja cena, kot jo imaš mogoče danes uporabljal. Ja, to pa se zna ne? Hitro zgoditi. To se ne? Zna hitro zgoditi. Zdaj pa recimo v našem stanovanjskem bloku, ki smo ga že omenjali, punilnica, je priključek, ki je samo za polnjenje avtomobila. In tam nimamo teh težav, da bi nekdo nenapovedano nekaj drugega uporabljal in porabljal energijo, tako da je sprogramirano, da se punilnica vklopi fizično, samo takrat, ko je cena nizka. A izklopi se takrat, ko je cena recimo 20 centov na kilovatno uro, ko je ekstremno visoka. Tudi tako ne moreš polniti. Razen, če uporabnik direktno pokliče na številko na punilnici, ker takrat se on strinja s tem, naprimer, da nujno potrebuje. Da nujno potrebuje, pa tudi, če je visoka cena. In če se to zgodi enkrat, dvakrat na leto, si na plusu. Ne? Če bi se to vsaki dan dogajalo, pa se ne bi splačalo. To so potem te pametne polnilnice, ki prilagajajo, se pravi, polnjenje glede na tarifo. Imamo, mogoče bom rekel, več nekih ravni teh upravljanja moči ali pa polnjenja. Prva je poraba energije v hiši. Tipična neka hiša, stanovanje, ima neke varovalke, ne vem, 16, 20, 25 amperov, redko 32, in ima neke porabnike. In zdaj, zelo nerodno je, da ti imaš vklopljeno, ne vem, imamo eno stranko, ki ima savno, pa toplotno črpalko, pa vklopi nekaj v kuhnji kakšno ploščo in potem gre polniti avto. Ker bo se števek vseh tokov presegal tistih nekih stopnih 25, kaj se bo zgodilo, zmanjkalo bo elektrike. A na televiziji pa Liga prvakov, ne vem, futbol, ne? Ni elektrike. Zdaj pa čaka eno minuto, idi dol do števca, stiskaj tisti zeleni gum, pride elektrika nazaj, nerodno. Ne? Zato bom rekel, pametna punilnica prvo meri porabo energije vsaki sekundi hiše, in ko preseže skupna poraba določen nivo, zmanjša hitrost polnjenja avtomobila ali ga celo izklopi, če bi prišlo do preveč. In potem po času, ko ti izklopiš neko peglo ali nekaj drugega, ga vklopi nazaj. Temu rečemo recimo zdaj ta prva faza pametne punilnice, ki se ti na čist lokalni bazi svoje hiše upravlja z močjo avtomatsko. Lastniku tem ne rabi kaj dosti razmišljati. Zdaj, če imaš to sončno elektrarno, dejansko ti lahko imaš in porabnike, sončna elektrarna nekaj proizvaja in bo hitrost še večja, kot imaš priključek. Lahko bi za 32 amperov, tudi če imaš 25 varovalke. Zdaj, ker ti je solarna dala še kakih 10, 15, 20, ki bi šli v mrežje, ne? Pa ti bistvo, direktno iz solarne potem porabiš v svojem avtomobilu, pa lahko polniš še hitreje. Ne? To je pametna punilnica. Ampak potem, če gremo malo širše, pa imamo eno ulico, imamo eno trafo postajo, eno mesto ali pa celo državo, ki ima tudi določene obdobja, ki je večja poraba, pa ki je manjša poraba. Zdaj, če punilnica zna komunicirati prek oblaka, prek nekega strežnika, še z upravitelji omrežja ali pa ponudniki električne energije, se lahko še iz tega vira dobi informacije in reče, hiša sicer ne porabi veliko, ampak je trapa postaja na zgornji meji, bom ja zmanjšala za polovico hitrost polnjenja. Ker pomeni, da ne bo avto poln v eni uri, ampak v 2 urah. Kaj to pomeni za človeku, ki je prišel domov pa gleda fuzbol na televiziji in je avto na 70%, jutri pa gre v službo 30 km, v bistvu nič. Ne? Ampak je punilnica dejansko omogočila, da se ta trafo postaja manj obremeni in mogoče na ta račun še vklopi kaj drugega v tem okolju. Porabniki, ki jih imamo, ki so pomembni v hišah, pustimo za industrijo, so itak boiler, toplotna črpalka in avto, kaki
pralni pomivalni stroj par minut, dokler greje. Vse ostalo, te televizije, interneti, luči, to so vse neki mičkeni, ki ne vplivajo dosti na omrežje. In zdaj, hvala Bogu, imamo eno napravo, avtomobilna baterije, ki lahko polniš zdaj, ali pa čez 20 minut, ali pa čez 3/4 ure, se pravi, imaš neko možnost regulacije, kdaj boš vzel energijo, kdaj pa ne boš vzel energijo. In s tem lahko aktivno vplivaš potem na razbremenitev špic omrežja. Teo Bunta je naš gost v današnji svetovalnici. Seveda ste, spoštovani poslušalci, vabljeni tudi, da sodelujete s svojim vprašanjem, ki se morda je porodilo med poslušanjem. Nekje na polovici smo, tako da kar, če imate vprašanje pogumno, 0-1-512-10-00. Ja, v napovedniku smo rekli prav to, o čemer ste zdaj le govorili, kako lahko te pametne polnilnice prispevajo oziroma pomagajo pri razbremenitvi električnega sistema. Veliko se govori o tem, da če bo šel razvoj v to smer, torej da bo vedno več električnih avtomobilov, bo preprosto rečeno omrežje počepnilo. Kakšen je vaš pogled na to? Ja, jaz se s tem seveda ne strinjam. Omrežje, specifika električnega omrežja je, da je v vsakem trenutku proizvodnja mora biti enaka porabi. Če je proizvodnja večja, raste napetost, raste frekvenca in vaše elektronske naprave bi pač se počasi uničile. Če pa je poraba večja, pa pade napetost, pade frekvenca in verjetno na kakih odročnih krajih poznajo pojav, da vam začnejo lučke slabše svetiti, pa utripati, padla je napetost, temu rečemo. Ne? In držati konstantno isto napetost pa isto frekvenco je strošek, ki ga nekdo, pri nas Sloveniji je to Eles, ki ga mora v to vlagati določene resurse, določen denar, da drži zadevo na tisti ravni. Električna vozila, polnilnice so dejansko lahko dobrodošla pomoč, ki to raven na nek način zagotavljajo. B varianta bi bila, o tem se dosti govori, da vsako hišo potegnemo debelejši kabel. To pomeni veliko bakra, veliko bagerov, veliko dela, veliko milijard, ki lahko gre na neka gradbena elektro dela, o tem ravno teče ta beseda. Na drugi strani pa je zanemrljivimi stroški, nekaj ono ranga 100-krat nižji, je da ti poskušaš programsko večje uporabnike v objektih, tudi bojler, tudi toplotno črpalko, sem slišal v Nemčiji, z neke centrale upravljati, da v neki minuti, v neki sekundi pač omejiš tisto porabo. Ampak na napravi, ki ni moteča, ker če imate biti toplotno črpalko, pa vam ona 5 minut ne dela, vam temperatura v stanovanju ne bo padla za bistveno, da bi vi to opazili. Ampak se spreminja na tako kratkih časovnih razmikih cena elektrike 5 minut? Ta trenutek se cena spreminja na trgih na 1 uro in na 15 minut, to tudi lahko razložim, ampak so že v pripravi za leto 2025, 2026 minutne, dvominutne pa dvosekundne regulacije. In kakšne so spremembe na tak krat? A ja, čim je krajši interval, so razlike večje. Nam rekel tak, na urni bazi imamo recimo nekaj ekstrem, bom rekel, ob 3 popoldan cena -40, -60 evrov za megavatno uro, a ob 9 zvečer +300. Je kar razlika. Ampak na 15 minutni so razlike še večje, ne? Ker je hitra potreba, zdaj je zmanjkalo energije v omrežju, zdaj naj nekdo da, ali pa naj nekdo manj vzame, ne? Je pa visoka cena. Ali pa imamo nek presežek, v nekem trenutku se neka tovarna izklopila nenadno, noben to ni predvideval, pojavil se je presežek, napetost bi se dvignila, zdaj pa mora nekdo vzeti, zdaj pa negativna cena, ne? Plačamo, kdo bo vzel, ne? Hitro. Ne? In zdaj ta dinamika z krajšimi intervali bo in je intenzivnejša. Tako, zdaj imava dva klica, tako da prosim, da si nadenete slušalke. Najprej je z nami gospod Darko, prav lepo zdrav, dober dan. Dobar dan, hvala Radio Knjišče, cenjenemu gostu, dobri ste, dobre je, da je imate, hvala. Imam pa dva vprašanja. Imam tole sončno od Genije na obroke,
Ampak zdaj en mal problem se mi pojavlja v tem, ki mi varovalke pregorevajo, če dam velike porabnike gor. Ker to je hiša sprav 40 let, je še podmetni kabel 3x2,5, PGP ali PPR, smo takrat rekli, ne. In zdaj je problem v sami instalaciji, ker ni cevk noter, da bi debelejše kaple dal, kakor prav gospod. In tukaj se pojavljajo težave potem, ne, ne moreš dati na tri varovalke, ki niso proste, oziroma težko proste narediš, ne, ker je pač to je dva stanovanja v hiši, ne, od spori so ženo, od zgori so to mladi in to je pol poraba kar velika in praktično nimaš možnosti, da bi tis moment, ko bi rabo res veliko napetost, električno avtomobila še nimam, ker je tudi predrag, ampak je problem pri starejših gradnjah tudi v tem, kako boš naprej to razporedil. Pa še me zanima še drugo vprašanje, kam po noč te viške energije od jedrske elektrarne ali pod hidroelektrarne dajo ali v zemljo spuščajo ali kaj naredijo, ki je recimo ob dveh po noč, ki skoraj ni nobene porabe. Mm-hmm. Hvala za odgovor, bom poslušal pa radi. Lep dan, želim še naprej. Hvala lepa, gospodarko, za vprašanje. Odlično vprašanje, ja. Se pravi, kot smo že omenili, tudi na vaši inštalaciji, če bi postavili eno punilnico, ne vem, z 3x10 amperov, recimo 6 kW, bi se avto čez noč napolnil 6x8, 48, 300 km. Ne? Ne bi se seveda 300, zaradi tega, ker bi regulacija merila vašo skupno porabo in jo prilagajala temu, kaj vaša te žice, kot ste rekli, 5x2,5 omogočajo. In če bi se vklopilo istočasno neka luč, gretje, luč nič ne pomeni, ne? Uh-huh. Neko gretje ali karkoli, bi se hitrost polnjenja zmanjšala ali pa celo izklopila. Ko se spet zadeve izklopi, bi se nazaj vklopila in bi dejansko zaščitili vaše obstoječe omrežje brez potrebne neke dodatne investicije v zdaj, novo elektroinštalacijo. Dobro, to je v primeru, če bi imel avtomobil. Bi se napolnil. Ja. Ne? Ja. Zdaj je problem, dok nimate avtomobila, a še vedno imate težavo, ker pač ne vem, to plotno črpalko si ne morete privočiti, kaj več potegne, ali pa ne vem, nek bojler, ali pa sauna, ne, karkoli od večjih porabnikov, je enaka zadeva. Če bi imeli neko napravo, ki bi lahko to merila in regulirala, bi vam bilo lažje. Ne? Ker ideja je samo v tem, da te porabo probamo zravnati, takrat, ko je manjša poraba, da takrat porabimo, ko je večja poraba, da zmanjšamo. In če to uredimo, je že obstoječa inštalacija več manj ustrezna. Ne? Se pravi, da uredimo to nekako nihanje s čim? Recimo, da bi, to se da kupiti zdaj tudi na nekih, ne vem, Alibabah in kjerkoli, neke naprave, ki vam takrat, ko je večja poraba, izklopijo bojler, izklopijo, ne vem, neki pralni stroj in ko je manjša, spet nazaj vklopijo. In s tem si že recimo te nihanja porabe na nek način zmanjšate. Drugo vprašanje je pa tudi zelo interesantno. Nuklearka proizvaja enako. Ne? Zdajmo, zdaj tudi pri nas ne, 690 megavatov. Konstantno. Čez noč ali pa čez vikende poraba pade, nič ne deluje, ne? In je potem posledica tega nizka cena. Če je negativna cena, pa imate solarno elektrarno, pa greš pa izklopiš, mislim, varovalke vržeš dol, ne? Ne boš plačeval to, da si proizvajal parinul v omrežje energijo in plačeval za to. Hidroelektrarna lahko zmanjša v nekaj minutah moč in je zato odlični regulator v omrežju. Če gledate na LS, www.ls.si, vidite tam, kak hidroelektrarna zelo zmanjša čez noč, pa poveča čez dan proizvodnjo. Pri nuklearki pa tega ne moremo, je konstantna. In kaj je posledica? Posledica je potem tak, o čem se sedaj pogovarjamo, negativna cena v določenih urah, ker ko imaš energijo, a ne moreš izklopiti elektrarne, pa potrebuješ nekoga, ki bo to energijo vzel. In kam gre ta? Najbolj žalostno je recimo, da smo plačevali Avstrijcem, da so vlekli vodo v svoja prečrpna jezera, imajo mislim, da 3 gigavata teh prečrpnih elektrarn, in potem čez noč plačuješ, da oni vzamejo energijo, skozi pumpe potegnejo vodo v zgornje jezero, čez dan spet isto vodo spustijo dol, pa ti prodajo drago energijo. Dvakrat dobijo plačano. Se to je enak model delovanja tudi recimo naših podjetij, ki imajo baterijske sisteme.
oni čakajo, ko je preveč energije, jim nekdo plača, da jo vzamejo, se pravi polni baterijo in dobi denar. Tudi jaz recimo včasih na avtomobilu čez vikend, ko polnim, ne, doma, pa ko je pa premalo energije pod ziste te baterije, energijo, za katero so dobili plačani, da so napolnili, spustijo nazaj v mreže in spet dobijo plačano. Ne. Ampak v bistvu so potrebni, ne, ker rešujejo ta problem preobremenitve omrežja v zgornji točki prevelike proizvodnje in v spodnji točki prevelike porabe. Zdaj upam, da sem vam odgovoril na to. Nisem pa prepričan. Tako, zanimivo. Torej, gospodarku, še enkrat hvala za vprašanje. Zdaj pa je z nami že nekaj časa tudi gospod Marjan. Lepo zdrav. Ja, dobro dan. Izvolite. Jaz imam vprašanje, ker je na začetki vas hostnje rekel, da so tam v bloki kupili polnilnico za 15 avto. Ne sem razumel tu začetki, ker dejansko, kakšna je razlika, če kupiš polnilnico za 5 avto ali pa za 15 avto. Ali tu me zanima, tega ne razumem. Uh-huh. Se zdi, da eno polnilnico lahko polneš tudi 100 avto ali pa sva meha. Zdaj, ne razumem, ker ste kupili polnilnico za 15 avto, ja. Na mej za 5 avto. Kakšna je razlika, ne? Začetki, ja. Hvala. Super, hvala. Hvala za vprašanje. Mogoče nisem bil dovolj jasen, pa zdaj priložnost, da malo pojasnim, ne. Naša polnilnica na bloku ima 3 priključka, se pravi, da se lahko 3 istočasno lahko polnijo. In če računamo, da poprečni avto naredi dnevno 37 km, pomeni, da porabi dnevno 6 kilovatnih ur. To pomeni, da porabi na polnilnici z 11 kilovati moči polnjenja pol ure, a pa 40 minut. In če se en avto polni 40 minut dnevno, potem mi lahko v 8 urah čez noč napolnimo neko število avtomobilov, ker je to nepraktično, pa se ne bi ljudje en drugega čakali v 2-3 po noči, je nekje, bom rekel, 10-15 lastnikov se lahko na 3 vtičnice dogovori, da se v enem tednu, da so vsi polni. Ne, recimo en polni dvakrat tedensko, en polni trikrat tedensko, pa en uro, 2 ure, 3 ure, ne, in je to neko poprečje. Se pravi, lahko računaš 6 kilovatnih ur na poprečni avtomobil, potrebuješ dnevno. Če polniš enkrat na 10 dni, je to 60 kilovatov, je to 6 ur polnjenja, enkrat na 10 dni. Če imaš 10 avtov, je to vsaki dan se eden napolni za 10 dneh v 6 urah. Imaš pa 24 ur vsaki dan, ne? Tako da je več prostora. Dobro, upam, da je zdaj gospodu Marjanu malce bolj jasno. Jaz bi vas pa zdaj gremo že proti koncu vprašal. Gospod Evo Bunta, takole slišimo, ko se pogovarjajo ljudje med seboj o električni mobilnosti. Koliko je tega preračunavanja in seveda tudi omejenosti pri tem, kako daleč boš lahko šel in kje boš zdaj moral se ustaviti za polnjenje, kje čakati se, v vašem primeru dogovarjati med seboj. Ali bo to res prihodnost se v primerjavi z motori z notranjim izgorevanjem, je to pa fosilnimi gorivi seveda veliko bolj zapleteno, se zdi. Hvaležen sem za to vprašanje. Prvo bom povedal, da pri našem bloku ni parkirnih mest nekih uradnih, da pred blokom se tam parkira 6 vozil, pa še imamo eno parkirišče za 6, ki je dlje, ki ne moreš polniti, ostali smo na pločnikih in itak se moraš dogovarjati in nekak, bom tak rekel, že daleč pred punilnico si bil vesel, ko si se v 5 domu pripeljal, pa je tam bilo eno parkirno mesto, da si se nekje parkiral. Tako da tam smo imeli vedno s tem težave. Ampak ovaj drugi del vprašanja mi je bolj zanimiv. Zakaj elektrika? Elektrika je priložnost, da si svoj avto oziroma svoje poti naredite na energijo, ki ste jo naredili na lastni strehi. Nafto ali pa fosilna goriva, plin, karkoli, pa vozimo iz, da zdaj ne rečem, Arabije, Venezuele, Rusije, Irana, Iraka, ne vem odkot, z nekimi ladjami, naftovodi, plinovodi. To porabi ogromno energije, že zato, da naredimo neke rafinerije, tankerje, platforme, ki jih treba narediti, razgraditi, ki porabljajo vmes energijo. In potem dobimo tu neko gorivo, ki sipamo v rezervoar avtomobila, provzročamo hrup,
in povzročamo različne izpuste. Zdaj, izpuste jaz tak delim na dva dela. En je CO2, ki pustimo zdaj to, veliko je skeptikov, ne, in tega to kaj pomeni. Drugi je pa prašni delci, dušikovi oksidi, troposferski ozon, ki dejansko, ko dihaš, te delajo škodo. Zdaj, po uradni oceni Evropske unije, letno v Evropi, se pravi komplet Evropa več kot Evropska unija, umre več kot 500 tisoč ljudi od dihanja teh produktov. In zdaj naletim spet na neka mnenja, ja, kaj pa ladje, kaj pa letala, ne? Ladje se peljajo po morjih, po pučinah, tam ni tam ljudi, ni nobenih bližini, ne, in te delci PM nekje v treh dneh padajo na tla. Padajo na morje, to je ugljikove, male, bom rekel, te 10 mikrometrov, 5 mikrometrov, nanometer, ne, delčki, padajo in to je pač naravno, iz zemlje je prišlo, v zemlju gre, ne, bom tem rekel, ta ugljik. Ampak v mestih, če se zraven vas pelja avtomobil in 3 dni ostanejo ti delci nekje na, bom rekel, največja koncentracija med 80 pa 110 cm, ravno otroci, ravno mi, ko hodimo, to dobimo v naš respiratorni sistem, v pluča, v telo in te delce si lepo skozi plučne mešičke, skozi kli nalagamo v različnih organih in iz tega pridejo potem posledice od Alzheimera do zamašenih žil, infarkta, visokega pritiska, ogromno tega, kar je zelo dobro raziskano in iz tega naslova nekje 500 tisoč umrlih. Kaj to pomeni za zdravstveno blagajno? Kaj to pomeni za bolniške, za učinkovito, da sam finančni neki, bom rekel, pokazatelje držav, pa si lahko vsak za sebe zamisli, ampak to so biljarde, ki jih tu porabimo zaradi tega, ker smo iz Venezuele pripeljali naftu, da smo se nekam pelali. Kaj pa alternativa? Alternativa je, da si na svojo streho postavim neke solarne panele, ki pač imajo ljudje različno mnenje o tem, ampak si vklopim v ptičnico avtomobil, napolnim si za svojih 50 km, se peljem, nobenemu šejku ali pa tajkunu ne plačam za to, da sem se pelal, ne izpuščam hrupa, ne izpuščam nekih delcev tu lokalno v mestih, ki je najbolj nevarno, večina energije, tak sem potem naredil iz svoje lastne strehe ali pa iz strehe soseda, in je to za alternativa. Je pa res, da mogoče moram malo več planirati, da ko grem na neko daljšo relacijo, si moram v telefon pogledati, kje je zdaj ta punilnica, ki bom napolnil, kar še pri Tesli ni treba, ne? Ker je nareda, bom tak rekel, malo stereotipi za Američane, ki si želi vtipkati, zdaj grem v Milano in zdaj mi bo avto rekel, ustavil se boš tukaj in tu boš napolnil 17 minut in pa boš imel toliko procentov, v Milano boš prišel stok. To je vse, kaj moraš verjeti potem, če imaš nek tak avto. Če imaš pa ove naše bolj evropske, klasične, potem pa moraš malo v telefon pogledati, najti punilnico, pogledati ceno in se tam poskušati ustaviti na daljši poti. No, ko sva pri ceni, oprostite, ker prekinjam sicer čisto na kratko, te cene so zdaj vedno više na javnih punilnicah, v bistvu dosegajo že pravzaprav primerljive cene z gorivi. Zdaj, kaj rečejo uporabniki? Če jaz 80% polnim doma, pa tudi, če plačam te navadne dnevne nočne tarife, je to, ne vem, mogoče cena 20 centov na kilovatno uro, pa je po ceni, ne? Veliko ceneje kot bencin. A če pa grem na daljše relacije, pa tudi, če je zelo visoka cena, pa če to delam enkrat na 2-3 meseca, pa me ne bo ubilo, ne? Če je ista cena kot bencin ali karkoli. Ampak, če si pa malo bolj, bom rekel, radoveden, pa poiščeš punilnice, ki so cenejše, potem pa tudi na daljših relacijah ni nujno, da plačaš dražje. Recimo, čist primer, jaz nam za reklamo del, ne, ampak uporabljam evropsko to mrežo Ionity, 350 kW punilnice, to so najhitrejše, kaj je trenutno na omrežju, v Evrope, z neko naročnino, mislim, da 8 evrov, ne bi se zdaj zlagal, mesečno, imam ceno 39 centov. Prej smo imeli 35 v leti nazaj. Ko smo šli v Amsterdam, je bila cena po avtomobilu Amsterdam nazaj, skupni strošek 65 evrov. Na najhitrejši možni punilnici. Do Amsterdama in nazaj. In nazaj. Zato, ker smo doma napolnili, bom rekel temu, brezplačno, ali pa potem, pa smo se pelali do prve, pač konca tam Nemčije nekje, do začetka Nemčije. Tam smo prvič polnili, pa smo drugič polnili, pa tretjič, trikrat gor,
In potem sem prišel v Amsterdam, ki sem na Lidlu na brezplačni polnilnici spet napolnil avto za nazaj. Ne? Trikrat gor, trikrat nazaj, 65 evrov po ceni 35 centov. Dobro, ampak slišali smo tudi prej gospodar, ko je rekel, električni avtomobil ne morem si ga privoščiti, predrag je. To je potrebno pri tem tudi upoštevati. Ja, to je tudi, bom rekel, na nek način nek stereotip, ki se širi zadnjih 10-20 let tukaj po naših, bom rekel, omrežjih, medijih. Električni avtomobil, vsak je avtomobil, ne? Jaz ocenjujem ceno avtomobila, ne to, kaj je gorna lepka na avtomobilu, kaj piše neki evri, ne? Ampak obrok kredita mesečno, pa strošek goriva mesečno, pa stroški vzdrževanja in servisov mesečno. Ne? Če je 120 evrov letno servis, je to potem, bom rekel, 10 evrov mesečno. Ne? In zdaj, če se šteje en kredit, pa gorivo, pa servise, jaz lahko izračunam, ne da trdim, ne, da je vsak primerljiv električni avto danes cenejši, če novega kupuješ. Zdaj pa je dejstvo, da ljudi kupujejo rabljene, ne? In potem primerjaš avto, ne vem, za 3000 evrov nekega Golfa, starega 10 let, z novo Teslo. Ne? To ne moš primerjati. Ne? Ampak zadnja leto, dve je velik problem na trgu električnih avtomobilov, ne? Je to tudi pozitivno in negativno, da so lastniki avtomobilov zelo nezadovoljni, ki so že kupili avtomobile, ker so cene rabljenih padle. Na drugi strani pa bi mi, ki kupimo včasih avto, s tem bili zelo zadovoljni. Neki Volkswagen, recimo z 200-250 km avtonomije za mestne potrebe, up, na primer, če ga kupiš danes v Nemčiji, te stane v Sloveniji okrog 10 tisoč evrov. To je pri kreditu ekosklada okrog 100 evrov mesečno brez pologa. Kaj dobiš zdaj bencinskega za 100 evrov, recimo, za neki drugi, tretji avto v družini? Dvomim, da kaj, ne? Če tankanje računaš zraven. Ne? Zanimivo, dobro. In še čisto zadnje vprašanje, veliko krat je tudi slišati pri skepsi nad elektriko. Kaj pa ekologija, no, svojo plat ste predstavili pri proizvodni bateriji in seveda tudi sončnih panelov, je veliko velika obremenitev okolja. Potem pa seveda tudi, ko opravijo svoje delo, reciklaža, da, ne? Ja, seveda, ja. To je zanimivo vprašanje tudi za baterije. Ljudje pogosto menjajo litijske baterije v avtomobili z tistim, kaj poznajo. To so svinčene akumulatorje, ki jih imajo v svojih avtomobili, ki so strupeni, pa ga ne smeš kjerkoli pač, ne vem, pustiti, da se ti razbije, polije kaka kiselina in tak naprej. Litijske baterije so nekaj čist drugega. Življenjska doba je nekaj izjemno dolga. Govorili smo danes o avtomobili srednjega razreda, 50, 70, 80 kilovatnih ur. Tukaj pričakujemo uporabno dobo v avtomobilih, pričakujemo na podlagi tehničnih podatkov, na podlagi izkušenj in na podlagi filmčkov na YouTube, ki se ljudje snemajo, ki imajo neke kilometre iz več virov, nekje tam od 600 tisoč do 1 milijon kilometrov, da bo baterije uporabne v avtomobilu. Se pravi, na 1 milijon kilometrov boš namesto 400 imel, ne vem, 280 kilometrov avtonomije. Avto ni za poriniti na odpad, ampak je nekomu 280 km izjemno dobra rešitev za poceni avto, ne, ki je, ko baterija ni več zadovoljiva lastniku za uporabo avtomobilu, je večinoma že šasija in sedeži in vse ostalo v avtomobilu za na odpad. Ne. Potem se baterija uporabi za domače zalogovnike. To je pa tisto, kaj smo mogoče malo na začetku se tega omenili. Imaš solarno elektrarno, daš si eno staro baterijo od avtomobila v hišo in po dnevi napolniš to baterijo, zvečer, ko je draga energija, pa iz baterije jemlješ energijo. Tukaj, če je bila 60%, 70%, ko si vzel iz avtomobila ven baterija, ti je potem še vsaj 10-20, včasih tudi več let uporabna tudi doma. In zdaj bom rekel po enem obdobju 10 let v avtomobilu, pa 10-20 let v hiši, imamo baterijo, ki ima samo še 20% neke kapacitete. Kaj zdaj z njo narediti? Tehnologija pravi, imaš obnavljanje baterije, ali pa danes je se bolj kaže reciklaža. Reciklaža baterije je zmelje se jo,
ločijo se materiali ven, liti, aluminij, karkoli, in tisti materiali so, jaz sem bral neke študije, tam 10-11-krat cenejši kot ti isti materiali, ki jih dobiš iz rudnika. In je popolnoma jasno, da bodo se baterije po letu 2050 delale iz starih baterij. Ker je ceneje zdaj staro baterijo zmlet kot iti v rudnik, pa bager, pa ne vem kaj, pa kopat, pa pripelat ta isti material. Ne? Gospod Teo Bunta, približali ste nam električno mobilnost z zelo navdušujočimi argumenti. Klicov je bilo nekaj, jaz verjamem, da je vprašanj še lahko zelo veliko, tako da dobrodošli še kdaj, danes pa smo že krepko čez čas, zato najlepša hvala, vse dobro. Hvala tudi vam in vašim poslušalcem. Svetovalnica. LL Viva. Specializirana prodajalna z medicinskimi pripomočki. LL Viva.